Živijo, sem Jana Pristošek in spet smo skupaj. A ste se kdaj vprašali, kakšni ljudje so nam všeč, kakšni ljudje nas pritegnejo? To so ponavadi neproblematični, lahkotni, zabavni. Radi govorijo, da ni tiste neprijetne tišine med pogovorom, kjer študiramo, joj, kaj bi rekli, da bi šlo naprej. Skratka, ljudje, ki so ekstrovertirani in ki imajo tudi dovolj velik krog prijateljev, znancev, družbe. In take ljudi imamo radi. Ampak med takimi ljudmi se znajdejo tudi narcisi. Danes bom govorila o narcisih in o njihovih taktikah. Niso vsi ljudje, ki sem jih na začetku opisala, ki so zabavni, glasni, imajo velik krog prijateljev, znancev, so zabavni, narcisi. Absolutno ne. In zato narcisa na prvi pogled, težko prepoznamo. Ne moremo kar nekoga, ki ima te lastnosti, za nekoga reči, da je narcis. Absolutno ne. Kako potem prepoznamo narcisa? Po njegovih dejanjih. Odgovor je po njegovih dejanjih. In da spoznamo njegova dejanja, rabimo seveda čas. In to je čas spoznavanja. Čas spoznavanja ne pride v poštev samo v partnerstvu. Čas spoznavanja pride v poštev čisto v vseh odnosih. V prijateljstvu, v službi in seveda tudi v partnerstvu. Kako je ta, kaj spoznamo v tem času spoznavanja? Se pravi, neskladje med tem, kar govori, kar dela in kar mi čutimo. V prejšnjem videu, oziroma enih od prejšnjih videov, sem opisala, kako narcis napade, kako narcis ljubezensko napade. Angleško se temu reče love bombing. In je praktično Slovenci nimamo enega ustreznega prevoda za to. Gre pa za to, da narcis na začetku čisto vso pozornost nameni vam. Je prijeten, je prijazen, ustrežljiv. Veliko govori, kako bosta ustvarila skupno prihodnost. Navdušenje nad vami, občuduje vas, zasipa vas s pozornostmi, vozi vas na večerje, na kave, na izlete. Skratka, sansko. Narcis je na začetku sanski moški. Ampak že na začetku, če dobro pogledamo in če znamo prisluhniti sebi, lahko zaznamo določene stvari, ki se pokažejo, vendar v taki majhni količini, da rečemo, ah, je imel slab dan, ah, se vsak človek ima nekaj, ne more biti čist popoln, ne. Ampak ko se to trikrat ponovi, je to vzorec. In katere so že na začetku, kar lahko vidimo? Je to, da nekega dne kar izgine in se čez 2 dni javi in se dela, kot da ni bilo nič. Prej je vas, na primer, 5 dni zasipal z nekimi pozornostmi, sporočili, pogovarjala sta se po, ne vem, 2, 3, 5 ur in potem kar nekega dne gre in čez 2, 3 dni pride nazaj in se pogovarja z vami, kot da teh 2, 3 dni tišine, odsotnosti ni bilo. Ok, si rečete, se je zgodilo, ga vprašate, kje je bil, kaj se je pravzaprav dogajalo ta 2 dni, pa bo rekel, ah, nič takega ni bilo. Skratka, čisto normalno je, da se on 2 dni ne oglasi. Ampak moramo vedeti, da se je prej oglašal 1 teden, 10 dni, čisto vsak dan. In da, ko ste zvečer rekli, veš kaj, jutri zjutraj imam jaz službo, moram stati že ob 6,
Ura pa je 11 zvečer in rekel, ja, razumem, da moraš zgodaj vstati, popolnoma razumem, potem govori naprej. Ampak s tabo se tako lepo pogovarjati, moram ti samo še to povedati. In je ura eno, ko zaključita. In vi morate ob 5 zjutraj vstati, ob 6 zjutraj morate vstati. Se pravi, ni vas slišal. Ni vas slišal. Ni rekel, ok, vem, da moraš vstati, lahko noč in jutri se bova slišala. In potem čez 2 dni, ker imate pa več čas, ko ste naspani, ko bi lahko poslal kakšno sporočilo, ga pa ni. Pošljete mu tudi vi sporočilo in nam ni odgovora. In to je tisti prvi majhen znak, ampak rečete pa, ne morem biti tako malenkostna, da bom zaradi tega kar zaključila vezo. Ne, absolutno ni treba zaključiti vezo, ampak je to en rdeč signal, na katerega ste lahko pozorni. Druga taka zadeva je, da ko se pogovarjate, vam on ves čas govori, kako vam on hoče dobro. Kako ste vi nekaj najboljšega, kar se mu je zgodilo v življenju in vam hoče samo dobro. In te stvari, ki ste jih vi do zdaj počeli, niso čist dobre za vas. In zato želi, da vi začnete delati stvari drugače, zato ker so dobre za vas. In v vas se ustvari en tak dvom. Mogoče pa res, mogoče ima pa res prav. Začnete dvomiti vase. Čeprav je bilo vaše življenje do zdaj relativno v redu, ni bilo popolno, ker nobeno življenje ni popolno, ampak ker mi gledamo socialne medije, vidimo, da so življenja ostalih ljudi popolna, imajo se lepo, imajo se radi, imajo se super, ampak moje življenje pa ni tako, se pravi, on ima prav. Jaz se moram malo spremeniti. In ga začnete poslušati. Jaz tebi hočem dobro, poglej, mi pa bova imela hišo, stanovanje, psa, mačko, otroke in bova srečno živela. To so zdaj take splošne, pavšalne besede, ampak na ta način vam on govori, on vam obljublja lepo prihodnost. On vam obljublja, kako lepo vama bo. In mi to verjamemo. Zakaj ne bi mi verjeli ljudem, ki nam nekaj govorijo? Čist narobe je, da mi, ko srečamo človeka, ko ga spoznavamo, ves čas van dvomimo, ves čas, da se more dokazati. Ne gre za to, da se more dokazati, ampak moramo pogledati, ali se njegove besede skladajo z njegovimi dejanji. Veš, tale tvoja prijateljica, pa ni čisto v redu. Jaz ne vem, če ti ona želi dobro. Jaz mislim, da je ljubosumna na naju. Poglej, nima partnerja, ali pa recimo, da ima partnerja, ampak njen partner ni tak in zato je ljubosumna. Nama gre boljše. Najina veza je bistveno močnejša od njene. Ali pa je ljubosumna, ker ga nima in zdaj tega ne prenese. In zdaj naju hoče razdvojiti. In v vas, v nas se spet vzpostavi dvom, kaj pa če je res? In prijateljica reče, ti ja veš, da ne vem, daj bodi malo previdna. Zadnjica je tako čudno obnašal, tako nesramen je bil do mene. In v vas slišite njegove besede in si mislite, mi smo pa se imel prav. Se tam je res, ta je res ljubosumna, ta res ne vem, če podpira najino vezo. In se malo dalite od te prijateljce. In vama je lepo. In vsake tok časa je malo siten. Zakaj nisi pospravila posode, zakaj nisi pomila, zakaj nisi tega tako skuhala, zakaj delaš to tako, zakaj ne delaš drugače. Ampak to so take malenkosti, vsakodnevne. In jih preslišimo. Pa sej vsak človek je včas malo siten.
In začnemo delati tako, kot reče on, zato da bo pri hiši mir. Zakaj morava iti pa midva spet k tvojim staršem, se sva bila že 14 dni nazaj? Ja, zato ker jaz starše obiskujem, ne vem, vsak teden. Zato ker jih obiskujem vsake dva tedna, ampak le to je čist prepogosto. Veš, da starši niso najbolj zadovoljni z mano. Zadnji smo, je prišlo skoraj do prepira. In jaz ne bi šel, jaz se v tisti hiši, jaz se v njihovi družbi ne počutim dobro. Ampak, lej, se niso nič takega mislili, se niso nič hudega rekli. Ja, lej, jaz čutim, da tam nisem zaželjen in jaz ne bom šel in in nočem, da zaradi tega, kar, kako se oni obnašajo do mene, trpi najina veza. Jaz mislim, da je boljš, če malo zrečiš te obiske. In potem greste. Greste sami. Pridete domov in je slabe volje. Jaz se toliko trudim za najino vezo, skupaj bi bila lahko popoldne, in ti si šla zdaj za 2 ure k svojim staršem. Jaz ne vem, kaj naj še naredim za najo, za to vezo, da boš ti razumela, koliko je meni pomembna. Če boš ti hodila, enkrat greš s prijateljico, enkrat greš staršem, ne morem se samo jaz boriti za najino vezo. In potem utihne, vzame jakno in gre ven. Ali pa gleda v televizijo in nič ne govori. In vi se počutite krivo. Kako naj jaz zdaj to naredim? Se pravi, spet dvomite vase. To je že tretji dvom vase. Nekaj delam narobe. In potem mine dan dva in je spet lepo. In vam prinese rože in vas kliče. In postane spet siten. Jaz mislim, da bi midva mogla živeti skupaj. In seveda, zakaj pa ne, se mava tako lepo, se je božansko. In se preselita skupaj k njemu, k vam, kamorkoli že. Midva bova imela res sanski dom, midva imava super partnerstvo. Samo, če bi ti čist malo več dala v to, bi nama bilo lahko še malo bolj lepo. A si kdaj se pogledala v ogledalo, malo bi mogla shujšati. Pa kaj, jaz pridem domov, je še vedno razmetano stanovanje. A se ti ne zdi, da je ženska, da neka ženska, ki da malo nase, pospravi stanovanje? Vse ne morava v takem živeti, pa ni nič posebnega. Tam je pač ena stvar, nekje druge je druga stvar, ampak je dom, ni smetišče. Ampak ne, mora biti pobrisan pult, počiščeno, skuhano po njegovo. Zakaj si spet tako skuhala? Preveč si solila, premalo si dala popra. Pregosto je, preredko je, prevroče je, premrzlo je. Nekaj je. In začnete hujšati in gledate svojo postavo in vam ni všeč. In vam ni všeč in vam zbija samo podobo. Pismo, zakaj jaz nisem 10 cm višja, zakaj nimam 10 kil manj, zakaj moja mačka ima svoje veselje, zakaj nisem drugačna. In je spet vaš dvom in greste na ostol. Jaz mislim, da bi bilo fajn, če bi ti ostala doma, ali pa bi se zaposlila v moji službi, pa ne bi toliko delala, bi delala v tem 2-4 urce na dan. Ostalo bi imela pa čas za naju, pa za gospodinstvo, pa sploh potem, ko bova imela otroke, 1, 2, 3, 4, 5, kakor jih boš želela, boš videla, ti bo lažje. In pustite službo. Zato, ker vam obljublja, da mu bo lažje, in zato, ker je bil do zdaj vedno siten, ko ste rekli, da ne, da ste zadovoljni svojo službo, da se dobro počutite tam. Ampak sodelavci in sodelavke niso v redu.
bistveno boljše bi bilo, če bi bili v njegovi firmi oziroma, če bi bili kar doma. In tako, zgubite počasi se, oddalite od prijateljev, oddalite se od staršev, pustite službo. In vse bolj ste sami, vse bolj ste sami, vse bolj dvomite vase in vse bolj ga poslušate in gledate, ker ima on vedno prav, zna zelo dobro utemeliti. In v vas je glasek, ki reče, pa sej si v redu, pa sej nima prav, pa pretirava. Ampak ta glasek proti njegovemu glasu je šibek. In zato vedno, vedno, zato njegov glas prevlada, njegove besede. Jaz te imam tako neskončno rad, ti si ženska mojega življenja, ti si moja kraljica. In potem je do vas nesramen, ignorantski, spogleduje se z drugimi ženskami, piše si z njimi prek socialnih omrežij. Kako ti tega ne razumeš? Sej to so samo prijateljce. Danes imajo vsi frende, le mi si samo dopisujemo si nič drugega. In vi pomivate po tleh in skrbite za otroke in kuhate in ukvarjate se s perilom in ne vem kaj še vse, on sedi in se dogovarja in se ima lepo vsak večer. In tako zgubljate svojo moč, tako zgubljate zaupanje vase. In vsakokrat, ko mu kaj rečete, je besedno močnejši. Tok je besedno močnejši, da presliši, preglasi tisti glasek v vas. In potem se nekega dne vprašate, kdo je tu nor? Kaj se sploh dogaja? Imate tesnobe, imate strahove. Kakšni strahovi so to? To niso samo strahovi, da boste šla narazen, da boste spet sami. To so strahovi, ali je pospravljeno, ko pride domov. To so strahovi, kakšne volje bo prišel domov, zato ker zdaj ni več prijazen. Zdaj je nesramen, osoren, ignorantski, žaljiv, ponižujoč. Lahko imate enega, dva otroka z njim, ker ste si mislili, ko bo otrok, bo drugačen. Ampak ni drugačen, ni boljši, je slabši. Zato, ker vas je uspel vas je dobesedno izolirati od sveta in zdaj ste njegovi. Narcis pa ne gre za moškega ali žensko. Si ljudi lasti. In to, kar sem jaz zdaj povedala v moški obliki, tako počnejo tudi ženske. Samo malo o tem, ki so malo drugačni. Ker tukaj pri ženskah gre za neskončno razpravo. Ali se ti spomniš, kaj si mislil s tem? Kako si lahko rekel kaj takega? Zakaj si se takrat tako obnašal? Zakaj tega ne moreš narediti tako in tako in tako? In bo najedala, in bo najedala, in bo najedala in ven se bo zmešalo. In se vam bo zmešalo, če ste moški ali ženska, če ste z narcisom v moški obliki ali v ženski. In boste ponoreli. Lahko boste ponoreli, nekateri ponorijo. Močne ženske ponorijo. In se skregata. In ko se pomirita, vam on pove, kako ste ga ranili. Kako se niste obnašali primerno. Ali pa je tiho in sploh ne govori z vami. Ali pa odide. Pa 2-3 dni se sploh ne oglasi. In potem v vas je dvom, v vas je krivda. V vas je sram. Sram. Zakaj se meni to dogaja? Kako z mano počne? Koliko je z mano narobe?
Zakaj jaz nisem drugačna? Ker gledamo pare okoli, kjer jim gre fantastično. Vse znajo rešiti, vse znajo urediti, radi se imajo. Imajo družino. Ampak to so socialna omrežja. Slike, socialna omrežja so en delček, ki ga hočemo mi prikazati. To ni realnost. In pravijo, da ne smeš nikoli obupati in nikoli odnehati. In potem se še bolj potrudi. In se še bolj potrudite in se še bolj potrudimo. Ampak to, da ne smemo nikoli obupati, ne pomeni, da ne smemo obupati nad njim. Mi ne smemo obupati nad sabo. In to, da ne smemo nikoli odnehati, ne pomeni, da nekega odnosa ne zaključimo, če ni dober za nas. Ampak pomeni, da ne odnehamo sami s sabo. Se pravi, da smo sposobni zaključiti in da gremo lahko naprej. Pametno je nekaj časa biti sam, zato da pozdravimo rane. In šele potem, ko smo premislili, kaj nas je pripeljalo do takega razmerja, lahko gremo v novo razmerje oziroma v nov čas spoznavanja. Kar sem vam jaz hotla danes povedati, je to, da ko zaslišite glas v sebi, mu prisluhnite. Prisluhnite mu, tudi če je šibek. Zato, ker to ste vi in to, kar vam glas govori, je prav. Narcis vam bo govoril, kako se trudi za vas. Kako vam ni popolnoma nič mar za vajno vezo. Ampak vi sploh ne veste več, kaj narediti, ker vse, kar delate, se samo trudite, vlagate, potrpite, zamižite, ne težite, se prilagajate. In ves čas vas je strah. Strah vas je novega izbruha. Strah vas je novih nesramnosti. Strah vas je, da boste ostali sami, zato ker ste postali že odvisni od njega, ker vas je uspel v mesecih, letih preparirati do te mere, da ne zaupate več vase. In potem začnete iskati informacije po spletu, v knjigah, na predavanjih. In vidite, slišite, preberete, da ima vaš glas, vaš glasek prav. In ne morete verjeti. Ne morete verjeti, da se še drugim to dogaja. Zato, ker vi mislite, da se to dogaja samo vama. Ampak to, kar narcis počne, to počnejo več ali manj vsi narcisi v zelo blagih odtenkih razlike. Gre za osamitev, gre za to, da niste dovolj dobri, da ne znate, da se ne trudite, da niste vredni in da imate srečo, da ste z njim. In vas je sram. Namesto da bi bili praktično ponosni na to, da ste sploh vse to zdržali, veste, kakšno moč mora imeti človek, da vse to zdrži. Ampak vaš čustveni svet je že porušen in takrat rabite podporo. Takrat rabite socialno mrežo. Takrat rabite prijateljico, da se z njo pogovarjate. Ali pa rabite terapevta, da vam pove, da z vami ni nič narobe. In da vam pokaže, kako iz tega ven. Ker to, da v nekem afektu gresta narazen. In čez 2 tedna, ko se te strasti pomirijo, se začneta spet dopisovati. Vam začne spet obljubljati. Se opraviči ali pa ne razume, kaj je bilo tako narobe, da ste zaključili vezo. In se začnete spominjati lepih stvari, ker tok lepega, kot ste doživeli z njim, ne boste z nikomer več. A veste zakaj? Zaradi tega, ker je bil padec tako globok.
In ko je padec tako globok, potem je tudi olajšanje tako visoko. In če vi niste v toksični vezi, potem ni padcev. In potem ne more biti tako visoko, ker je ves čas v redu. In temu se reče odvisnost od drame. In če vi rabite močna čustva, če rabite tisto vznesenost, vzhičenost, zaljubljenost, je to drama, je to vrh, kjer se vam zdi normalno stanje dolgočasno in od katerega bežite. In ko živite dolgo časa z narcisom, je teh vzponov zelo malo, so sam še pacije, sam še padec in sam še padec. In zato vam drugi ljudje lahko pomagajo, da pridete nazaj na nek čustveni, bolj stabilen nivo, da se nehate samo obtoževati, da se nehate samo masekrirati, da postanete vsaj prijazni s sabo. In šele potem, ko začnete s to notranjo močjo, ne delati revolucije doma, ampak opazovati njega ali njo, ko začnete poslušati svoj notranji glasek, ko se nehate prepirati, zato ker vsak prepir ali vsak vaš jok izkoristi za to, da vas še bolj potlači. In na ta način se vi lahko začnete spraševati in ugotavljati, da pravzaprav z vami ni toliko narobe, kakor vam je skozi govoril. Da vaš telefon ni vajin telefon, njegov telefon je pa njegov telefon. Kaj to pomeni? Da on pregleduje vaš telefon in vam neprestano servira, kako se vi dopisujete, pogovarjate, karkoli že z drugimi, pa nikjer ni nikogar. Če hočete telefon zakleniti, bo rekel, kaj skrivate pred njim. Da se nehate ukvarjati s temi malenkostmi, ki so sama zameglitev. In če hočemo zapustiti neko osebo, ki jaz v knjigi, v videih govorim, zapustite. Edini način je, da zapustite, ker se ne bo spremenil. Ne bo se spremenil, ker je to, kar počne za njega naravno. To njemu pripada. Vi ste njegova last. In zato se ne bo spremenil. In zato je tako prepričljiv. In šele, ko se od osebe čustveno ločimo, takrat lahko mi gremo. In čustvena ločitev pomeni, da ponovno začutimo sebe. Da verjamemo vase. Da si zaupamo. Da si dovolimo biti nepopolni. Da se sprejemamo takšne, kot smo. Zato, ker narcis od vas zahteva popolnost. Popolnost je, da znate brati njegove misli, da poznate njegova čustva, da veste, kaj v tistem trenutku on hoče, da izberete vedno pravo besedo, pravi korak, pravo obleko, da imate pravo kilažo, da imate te pravi make-up, počasi pridete nazaj k sebi. S pomočjo knjig, s pomočjo predavanj, s pomočjo terapevtov. Jaz vam ponujam eno od številnih metod. Vzemite si čas, da najprej premislite. Ne delati na silo, ne delati zato, ker vam nekdo reče, zato, ker sem vam jaz rekla. Začutiti morate to. Začutiti, da želite pomoč. Začutiti, da ste vredni. Začutiti en mehen glasek. Daj pomagaj si. Imaš to pravico.
imaš to pravico. Zato, ker narcisu uspe vam dopovedati, vas prepričati, da vse, kar gre za vas, je preveč, je razmetavanje časa, denarja in pozornosti. Vi se morate ukvarjati z njim, on je center, on je center in vi se morate vrteti okrog njega, kako se planeti vrtijo okrog sonca. In vse ostalo, ni šans, da greste stran, bo že najdel načine. Ampak ti načini so enaki pri vseh narcisih, z raznimi otenki. Jaz govorim zdaj o narcisih, ostale osebnostne motnje, ljudje z ostalimi osebnostnimi motnjami delujejo malo drugače, ampak danes govorimo o narcisih, o moških in o ženskah. In zdaj bom počasi zaključila, ker sploh ne vem, da sem tako dolga. Poskrbite zase, lejte, niste krivi, ni treba, da vas je sram, spregovorite, preberite. Jaz sem napisala knjigo, Ko ljubezen boli ali toksična oseba in jaz. Knjiga Čarobni odnos je fantastična za začetek. Ni vam treba delati revolucije. Poglejte si mojo spletno stran slišana.si. Poglejte si kakšen YouTube posnetek o toksičnih osebah. Naročite se na kanal, YouTube kanal. Kmalu se spet vidimo, slišimo. Niste krivi. Ni treba, da vas je sram. Vredni se, sposobni ste in neskončno zmorete. Srečno.